Stiska ljudi se poglablja. Ali Mariborčani rezervoarje polnijo v sosednji Avstriji? Ekonomsko-poslovna fakulteta letos sprejema manj študentov. Podjetniški pogled na Evropsko prestolnico kulture. Dober večer. Tokrat začenjamo z izjemno dobro novico svetovnega prvenstva v smučanju. Na superveleslalomu, ki se je zaradi megle začel z več kot 3-urno zamudo, je Tina Maze osvojila zlato medaljo. Čez 15 minut jo bo tekmovalka, ki je bila prva favoritina tekme, prejela na prireditvenem prostoru v Šladmingu. Več kot odlično je nastopila tudi Mariborčanka Ilka Štuhec in 6. mestom dosegla rezultat sezone. Na tekmi je odstopilo kar nekaj smučark, med njimi tudi Američanka Vonova, ki si je ob padcu poškodovala koleno. Jutri se bodo v superveleslalomu pomerili moški. Poglejmo, kaj je ob zmagi povedala naša najboljša smučarka. Biti tu pod reflektorji ob tej uri, se mi zdi, da smo naredili nočno tekmo Super G-ja. Ampak res izjemno vesela sem, da sem zmagala. Zato delamo in potrdite rezultate na svetovnem je še bolj pomembno. Na Nadškofijski Karitas, kot tudi pri Rdečem križu, ugotavljajo, da se socialna stiska občanov povečuje. Karitas je lani pomagal skoraj 25.000 prosilcem, razmere pa bo poslabšal tudi nižji proračun mariborske občine, saj bo za socialne transfere na voljo še manj denarja. Socialna stiska v Podravju se poglablja. Lani so na Karitasu rešili 840 prošenj za finančno pomoč in plačilo položnic. V humanitarnem skladišču pa so razdelili kar 800 ton hrane in potrebščin. To so upokojenci, ki se navadno zjočejo, ko pridejo po pomoč, ki potrebujejo, da lahko bi plačali položnice, kakor tudi, da nimajo dovolj, da si bi kupili hrano, so veseli tudi vsakega paketa. Zaradi nadpovprečne brezposelnosti je čedalje težje tudi družinam. 42 otrokom bodo po uspešno končani akciji Več luči, več upanja pomagali pri plačilu šolske prehrane. Zato gre posebna zahvala 280 darovalcem. Donatorjev je nekako enako število, vse ste videli tudi pri Več luči, več upanja, nekako približno 1000 evrov smo sedaj zbrali več letos. Razmere pa se bodo še poslabšale, opozarja sekretar Mariborskega Rdečega križa. Letošnji občinski proračun za zdaj predvideva občutno znižanje sredstev za socialne transferje. V mestni občini Maribor manj sredstev, kot je bilo v lanskem letu, kar seveda na nek način obžalujem. Potrebe so pa bistveno večje. Medtem ko v ostalih 4 lokalnih skupnosti, kjer sem že opravil razgovore, bo nivo sofinanciranja na lanskoletnem. Proračun Rdečega križa bo tako letos nižji za 15 do 20 odstotkov. Kljub temu pa si bodo prizadevali pomagati tudi z živilskimi paketi. Lani so jih razdelili več kot 10 000. V Sloveniji so naftni derivati znova dražji. Bencinsko gorivo se je podražilo za dobre 3 cente, dizelsko pa za 0,4 centa za liter. Za poln rezervoar moramo tako še globlje seči v žep. Ale nekaj kilometrov od slovenske meje v Avstriji je bencin cenejši tudi do 20 centov. Marsikdo tako nakupovanje čez mejo izkoristi tudi za obisk črpalke. Samo na tej črpalki, ki je od slovenske meje oddaljena 15 km, dnevno tanka od 20 do 30 Slovencev. Das ist verschieden eigentlich. Dadurch, dass jetzt günstig ist bei uns, ja, kommen schon etliche. Und genau kann ich es auch nicht sagen, aber die, was arbeiten auch bei uns in Österreich, die tanken dann sicher da als wie in Slowenien, ist logisch, ne? Jeder schaut aufs Geld, ne? Da imajo za dobrih 16 centov cenejši bencin, kar pri polnem rezervoarju pomeni tudi do 10 evrov prihranka pa. Überrascht schon eigentlich, ja, warum? Verstehe ich auch nicht, ne? Že kmalu po prihodu na črpalko srečamo prve Slovence. Zato sem prišel, ja, ker pri nas je zelo drago danes, ne? Ker so podražili in ker pa grem ravno nakupovati tudi, pa bom še tanko. Delam v Avstriji, pa tankam kar spotoma, ko se pelje mimo, ampak pri nas je dražje, ne? Nam je lažje, ampak naši ljudje v bistvu ne vejo, ne, da je tukaj ceneje. Ob tako očitni razliki v ceni so naši sogovorniki osupli. Sramota za Slovenijo. Še Nemci imajo bolj poceni, Avstrijci, Italijani, vsi, ne? Mi pa to dražimo penzijo, kaj imate, če vam lahko odkrito povem, 210 evrov dobim. Ja, kateri je bliže, bom rekla, meje, je vsekakor za njega ugodneje, ne? Mi, ki smo pa pač bolj, bom rekla, proti Ptuju,
pa se ti ne splača gori peljati le. Za komentar smo prosili tudi predstavnike največjih ponudnikov naftnih derivatov, a so nas zavrnili, češ da ne dajo izjav, dovolili pa niso niti snemanja na svojih bencinskih črpalkah. Novembrske poplave so prizadele več 100 družin in marsikje se še vedno niso vrnili v svoje domove. Voda, ki je v hiše pritekala tudi skozi okna, je namreč za seboj pustila takšno razdejanje, da za bivanje niso primerne. Tako je tudi pri družini Kos v Stojncih, ki že več mesecev stanuje pri starih starših. A ne več dolgo, na pomoč so namreč priskočili tudi ptujski obrtniki, ki bodo hišo popolnoma obnovili. Velik kup uničenega pohištva in stene napite z vodo. Takšno je bilo 9. novembra lani, ko je narasla reka še grozila. Obupana družina takrat ni uspela rešiti ničesar, zato s toliko večjim optimizmom zdaj spremljajo obnovo. Vsako jutro, ko odparaš oči, najprej pomisliš, zdaj nisem doma, to so bili res tisti prvi dnevi, zdaj smo se že malo sprijaznili. Hvaležni so pomoči, ki prihaja od povsod, še najbolj pa dela obrtnikov. Take stvari izredno radi pomagamo, ker pomagamo sočloveku in zelo dosti se jih je celo samo javilo, pa so sami poklicali. Tu so težave z tem, da treba to v redu pripraviti, posušiti, da lahko normalno delaš naprej. Z dobrima 2 tonoma vmetu je na pomoč priskočilo tudi podjetje. Nam je to nekako tista humana gesta, ki je vsekakor v Sloveniji premalo in v Jugu to zelo dobro upoštevamo. Sicer pa danes na razdejanje spominjajo še protipoplavne vreče. Marjeta pa vedno znova s strahom pogleduje proti strugi reke, ki je v jeseni tako grdo pokazala zobe. Strah, kaj se z nas zgodite, kličeš na center, kakšne so napovedi. Zato zdaj pričakujejo, da bo država vendarle ukrepala in očistila nabrežine rek, da se takšna katastrofa ne bi nikoli več ponovila. Od danes se lahko dijaki prijavijo na prvi rok za vpis v dodiplomske in enovite magistrske študijske programe za prihodnje študijsko leto. Ministrstvo je letos precej znižalo število vpisnih mest. Teh je dobrih 2000 manj kot lani, predvsem na humanistiki in družboslovju. Novosti pa je še več. Vpis na dodiplomski študij letos kljub drugačnim napovedim ni možen preko informacijskega sistema EVŠ. Zaradi časovne stiske pri uvajanju sistema, ki bi v prvi vrsti preprečeval fiktivne vpise, ta še ne deluje brezhibno. Vpisi v dodiplomski študij zato potekajo po starem, preko elektronske in pisne prijave. Vendar je treba omeniti, da pisno prijavo v letošnjem letu ni moče kupiti v knjigarnah ali papirnicah, pač pa si jo je potrebno natisniti, sneti iz spletnih strani in potem seveda izpolniti in poslati. Razpis z vsemi potrebnimi informacijami je letos objavljen le na spletu. Najpomembnejša novost letošnjega razpisa pa je manjše število vpisnih mest. Na Mariborski univerzi jih je dobrih 700 manj kot preteklo leto. Seveda posledično bodo kandidati lahko ugotovili, da bo, ko bo vlada sprejemala konec meseca aprila omejitve, da bo teh omenjenih študijskih programov bistveno več kot v preteklih letih. Dijaki zaključnih letnikov so zmedeni. Medtem, ko razmišljajo o svoji prihodnosti, dobivajo le negativne informacije. Diplomantov je preveč, služb ni. Nažalost se še vedno odločam med različnimi faksi in smermi. Na nek način me vleče družboslovje, ampak stoji za tem en kup informacij, da potem ni toliko možnosti za dobitev poklica. Natanko 1 mesec imajo časa za odločitev, medtem pa morajo biti pozorni še na vse novosti. Z vsemi vprašanji se lahko obrnejo na šolsko svetovalno službo. Imamo recimo skupinska predavanja o postopku vpisa in prijave, o tem, kako se preračunavajo točke. Ta predavanja imamo tako za dijake, kot tudi za starše. Letošnjo generacijo brucev boste presenetili še 2 novosti. Tisti, ki bodo ponavljali letnik rednega študija ali bodo zamenjali študijsko smer, ne bodo upravičeni do statusa absolventa. In še, vlada letos ni dala soglasja za redni študij za diplomante in za vzporedni študij. Vlada naj bi jutri na njegovo željo razrešila državnega sekretarja na Ministrstvu za infrastrukturo in promet Ljuba Žnidarja, ki se kot izvoljen poslanec SDS-a vrača v parlament. S tem bo prenehal mandat nadomestni poslanki Alenki Koren Gomboc, ki se trenutno srečuje z mnogimi očitki v zvezi z njenim spričevalom in šolanjem. Še drugo, odmevnejše domače dogajanje.
Po državljanski listi koalicijo zapušča tudi stranka upokojencev. Ministra in državni sekretarji Desusa bodo odstopno izjavo dali 22. februarja. Vodstvo stranke ima sicer vsa pooblastila za sodelovanje pri oblikovanju konstruktivne nezaupnice vladi ter iskanju rešitev za izhod iz politične krize. Kot je dejal predsednik stranke Karl Erjavec, bodo sestanki za oblikovanje projektne vlade potekali že ta teden, Desus pa bo sodeloval tudi pri iskanju novega mandatarja. Prvič po splošni stavki javnega sektorja sta vladna in sindikalna stran znova sedli za pogajalsko mizo. Vladne pogajalce odslej vodi minister za izobraževanje, znanost, kulturo in šport Žiga Turk. V pogajalski skupini vlade bosta tudi nova državna sekretarja Marko Pogačnik z finančnega ministrstva in Mojca Kucler-Dolinar z ministrstva za pravosodje in javno upravo. Sindikati pričakujejo podatke o tem, koliko denarja je v proračunu za plače v vsem javnem sektorju in koliko po posameznih dejavnostih. Vladna stran pa vztraja, da se o obsegu zmanjšanja vsote za plače javnih uslužbencev ni mogoče pogajati, ker denarja ni. Božidar Novak, podjetnik in predstavnik za stike z javnostjo, je lani obiskal številne od 5000 dogodkov Evropske prestolnice kulture. Tiste, ki so ga najbolj nagovorili, popisuje v knjigi Prestolnica, zgodbe o Evropski prestolnici kulture, Harvardu in odnosih z javnostmi. Knjigo je izdala mariborska založba Bročnajder Kotnik. Božidar Novak, ustanovitelj komunikacijske skupine SPEM, je neštete dogodke obiskal tudi zato, ker je tako naneslo, da je imel čas biti šofer programskega vodja Evropske prestolnice kulture, Mitje Čandra. V tem mestu je Evropska prestolnica kulture producirala dogodke od Pandurjeve drame do vrtičkov in biološke pridelave hrane. In to mesto, ki je res, to kaj pravi Jančar, 4-krat izgubilo meščanstvo v 100 letih, jaz mislim, da je dobilo en velik pospešek. Bil je zvesti in redni obiskovalec projekta 12, ki je gostil vrhunske svetovne intelektualce. Na duhovit način Novak tako med drugim predstavi misleca Cvetana Todorova, pesnika Felicitas Hope in Charlesa Šimiča ter številne druge. Ni to dnevnik, ni to kronika, ampak je v bistvu zapis časa, zapis duha časa. Svoja videnja dogodka Evropske prestolnice kulture pa dopolni še z različnimi zgodbami in natroski iz sveta, ki ga zelo dobro pozna. To je svet odnosov z javnostmi. Težko bi jo umestili, naprimer, med kratke zgodbe. Tako niha tudi med kratkimi zgodbami eseji, zaradi tega, ker se prepletajo razmišljanja, potem se prepletajo osebne izkušnje s fiktivnimi vrivki, z anekdotami. Skratka, ne samo, da pleše med leposlovnimi žanri, pleše tudi med leposlovjem in stvarno literaturo. Bročnajder Kotnikova še dodaja, da je iz knjige mogoče veliko izvedeti in to kar tako mimo grede. In če si drznemo uporabiti stavek, ki ga nekje v knjigi zapiše Novak sam, provokacija je legitimno orodje, predvsem v umetnosti, ki sili v nove dimenzije. Tradicionalni smučarski tek Osankarica spada med najstarejše športno-rekreativne prireditve pri nas. Letošnja izvedba je bila že 50. po vrsti. Najbolj so jo zaznamovale težke razmere na progi. Da udeležencem teka v spomin na pohorski bataljon ne bo lahko, je pred startom nakazoval dež, ki ga je med tekmovanjem zamenjal sneg. To so najbolj občutili tisti, ki so tekli na 20 km oziroma so premagali 3 kroge. Večji del tekme se je za prvo mesto potegovalo 5 tekačev. V tretjem krogu, v zadnjem krogu, v tisti dolgi klanec, kar je se pa že spet selekcija naredila, so ostala samo še 2 in potem je odločil zadnjih 300 metrov, kjer sem bil pač močnejši, pa je Matej Jakša popustil pred ciljem. Prvo mesto je zmagovalca teka v skupnem seštevku slovenskega maraton pokala potisnilo na 5. pozicijo. Močan skok je naredila tudi Kaja Pistor, zmagovalka v ženski kategoriji, ki je v skupnem seštevku sedaj 4. Ob teku na 20 km je organizator omogočil še tek na 6 km. Priprava smučk, proga, taka vremenske razmere, kakve so, temu se pač vse ostalo prilagodi, tako da mi uživamo vseeno. S tekom se kar ukvarjam, ker sta starša tudi, tako da greta že od malega, se na smučkah. To je nekako del življenja mojega. In dosti mi kar pomeni, da tudi laufam, ker se rekreiram fajn. Na tekaškem poligonu na Arehu se je potilo 30 tekačev. Bilo jih je manj, kot so po prijavah sklepali organizatorji.
Tekači smo navajeni na vreme, kakšno je. Zaradi dežja v jutranjih urah je verjetno manj se odločilo tekačev priti na Osankarico letos, tako da jih je bilo v kategorijah nekje 30. Vendar pa moram reči, da so prišli vseh koncev Slovenije, tisti, ki tekmujejo v slovenski maraton pokalu in da je bila tekma na visokem nivoju. Do konca letošnje serije slovenskega maraton pokala je še 5 tekov. To nedeljo se bodo tekači zbrali na Blokah, na Štajersko pa se bodo vrnili čez 14 dni, ko bodo tekmovali na Ribniškem Pohorju. Ekstremni športnik Felix Baumgartner, ki je oktobra lani uspešno prestal skok z višine 39 km in med prostim padom prebil zvočni zid, je z roba vesolja padal še hitreje od prvotnih ocen, kažejo danes objavljeni podatki. Dosegel je natančno 1357,6 km/h oziroma 1,25 maha. Mi pa poglejmo še drugod po planetu. Ameriško pravosodno ministrstvo bo zaradi ocen izvedenih finančnih inštrumentov na podlagi hipotekarnih posojil v času pred krizo tožilo bonitetno hišo Standard & Poor's. Po poku nepremičninskega balona se je trg teh vrednostnih papirjev sesul in povzročil finančno krizo. To bi bila sicer prva tožba, proti kateri od 3 vodilnih ameriških bonitetnih agencij, čeprav so te že vse od začetka krize predmet stalnih kritik zaradi svojih praks pred izbruhom finančne krize in tudi v zadnji krizi v območju evra. Iranski predsednik Mahmud Ahmadinejad je kot prvi iranski voditelj po več kot 30 letih prispel na obisk v Egipt. Med 3-dnevnim obiskom bo med drugim na srečanjih z egiptovskimi predstavniki skušal okrepiti vezi med državama. Ameriški predsednik Barack Obama je obiskal Minneapolis, kjer je nadaljeval svojo kampanjo za potrditev zakonov, ki bi zmanjšali nasilje z orožjem. Obama je pri tem ponovno zagotovil, da ni nobenega predloga za popolno odpravo pravice do orožja oziroma za spodkopavanje drugega amandmaja k ustavi, ki to pravico zagotavlja. V živalskem vrtu v Kernhofu so ponosni na 4 mladičke izredno redke živalske vrste belih tigrov, na svetu naj bi jih bilo le še okoli 300. Mumbai, Maja, Melody in Mona Lisa so stari 5 tednov, prehranjujejo se še vedno z materinim mlekom, vsak dan se zredijo za približno 100 gramov. Mladi tigri bodo v maminem varstvu ostali 1 leto. V japonskem Sapporu se je začel največji festival snega. Festival, ki naj bi ga v enem tednu obiskalo kar 2 milijona radovednežev, le-te navdušuje z mnogimi snežnimi skulpturami. Te so umetniki začeli pripravljati v začetku leta, za umetnine pa so porabili na tisoče ton snega. Pri gradnji nekaterih skulptur je pomagala tudi vojska. Tudi pri nas bomo lahko izdelovali kaj iz snega. Dopoldne se bodo padavine okrepile, lahko tudi zagrmi. V notranjosti bo ob močnejših padavinah tudi po nižinah večinoma snežilo. Padavine bodo popoldne postopno ponehale in zvečer se bo od severozahoda pričelo jasniti. Temperature bodo od -2 do 3, na Primorskem od 5 do 8 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Nekoliko hladneje bo. Ob koncu pa le še vabilo, da še ostanete na našem sporedu in hvala za vašo pozornost. Nasvidenje.